Zadnje polnjene pneumatik domačega favorita Špindlerja, popolna zbranost Bena Hemingwaya, angleškega zvezdnika Endura, in 30-kilometrska dirka se je za 80 dirkačev lahko začela. Najboljši na najstrmejšem vzponu niso imeli nobenih težav, v ozadju pa eden od tekmovalcev potreboval tudi zdravniško pomoč. Bolelo ga je v križu, a najpomembneje, noge je čutil. Najlažje je recimo te ravnine, ki so makadamska mečka, pa malo skal. Najtežje so pa te vzponi, ki te pač uleče po motorju nazaj in zaradi tega toliko več moči porabaš v rokah. Špindler je vodil vso dirko, a ga je na zadnjem vzponu prek velikih skal, kjer pomoč ni dovoljena, prehitel Avstrijec Filip. Če bi jaz prišel v pravo linijo, bilo dobesedno ta motor postavil, pa šel na kavo, pa me ne bi mogli biti mene, tekmovalci. V cilj je prišlo 22 voznikov. Hemingway brez zadnje zavore. There is still some break there, but you have to push it completely to the floor. And when you come to some parts and you expect the break there and there's nothing, it's a little shock, but it hasn't really slowed me down too much. The other guys were really good today. Zmagovalec je bil v cilju 48 minutah, zato mini Erzberg. The best riders need about 2 hours, so it's so long, but some tracks are nearly similar to Erzberg, especially in the forest. You can compare this a little bit, yeah. In nekega dne se tudi tu na štartu želijo 500 jeklenih motoristov.